Danes so prijavili, da gre nazaj na Terra de Haut. Zdaj pa grem spet na ta najvišji hrib, ki čez 300 višinske. Malo tečem. 30 stopinj luštno. V ruzaku imam pa dron pa vodo. Probam malo posneti. Že včeraj sem tekel 5 km. Tole danes je pa too much, ampak se ne dam. Malo senčke se najde. Oh shit. Še na začetku sem. Imam že po moje puls za 180. 700 metrov. 7 minut. Puls. 110, 124 skače. Sploh nimam toliko. Ja, tjale gor naravnost grem tistile stavbi. Podatki kažejo, da je točno 30 stopinj. Ura 2 popoldne. Še malo. A še en klanc. So šli cesto delati. Šlo 9 minut na kilometer. To je pa že malo preveč. Ne moram več. Že komaj hodim. In po prstih. Ta klanci. Sicer nimam več daleč, ampak tempo imam pa 15 minut na kilometer. To je veliko počasneje, ko hoja običajno. Še malo. Naredil sem dobre 2 km v dobrih 20 minutah. Naredil sem pa 300 metrov višinske razlike. Nazaj dol pa ne bom snemal. Nima smisla v dolino. Razen, če se spotaknem, popadem, pa bi bilo mogoče za vas še zanimivo. Ko vam povem, da ni nobenega tle gor, vam vse pove, ne. Ja, točno naravnost tukaj dol, ko je ta antena in katamaran pa timi. Na sidru, tam so boje, se plačuje, boje, tlot spodaj so boje, se plačuje. Edino tam je del, kjer se lahko sidra. Tako da zgleda. Zdaj pa da vidimo, če bo moj dron poletel. Natalija je prišla na vrh, malo počiva. Mene kar malo zebe, že ker sem mokr pa pihla. Kljub temu, da je 30 stopinj, je pa lep razgled. Tako da nekaj časa bomo zdaj tukaj, pa gremo pa nazaj dol v dolino. To pa je pogled. Hop. Bolj da ne padim tale dol. Ti smo toliko tam nasvit, pa je slano jezero tudi gor. Jutri bova šla pa tle od spodaj za rtom, pa tukaj tamle vmes med tem dvema otokoma. Proti Dominiki, Dominika je pa tamle v oblaku. Se vidi. To let this pass, and no matter how much we avoided, we would still cross paths. O, to je pa še eno sidrišče.
Tile pogledi so pa res fenomenalni. To nadalje še na Jadrnico v enem zalivu. Slano jezero. Natalija ne vem kaj dela tle nad prepadom. Brez padala. Medo se vrača v dolino, tako kot sem prej obljubil. Bom pogledal, kje je najin odtis prvega srečanja. Evo, najde sem. Zdaj že suh. Sejnik in najin pečat sredi gore. Prijadrala so v zavetje Dominike, kar pihati v čez. Takole izgleda. Vulkan je v oblaku. Pa greva tamle za Artem še malo naprej, kjer bo nekje na polovico toka. Bo zasidrala, jutri zjutraj pa nadaljujeva na Martinik, ki je najin končni otok, najina destinacija za kratek obisk potem domov. Ura je skoraj 5:30, ni še, bo kar nadaljevala, da bomo čim prej na Martiniku. Tukaj imamo enega soseda, tukaj zraven je bil pa drugi, Avstrijca dva, sta imela že včeraj težave s sidranjem. Evo, kje sta na sidro. Se pravi, po moje sploh zasidrana nista več. Pa sploh ne piha fajn, ne? Dobra sta. Fajn, ko sta te do Avstrijca, je kar nekje 20 metrov že globina ali pa še več, ker je tako stena dol, ampak se verjetno v sidru nekam zataknilo, mogoče za kakšen kamen ali pa kaj, ne vem. Tako da sta še na mestu tam. Sej, če bi pa proti obali pihalo, je pa tudi najbolj hodilo, ker po moje bi pa sidru držalo, ker je bilo plitva voda. No, to je pa zelo en redek pojav na Karibih, da je tako lahko olje, se ne bo daleč, še tam na 4 milje. Evo ti, še delfini so prišli. Kot olje. Res tega do zdaj še nisva v Karibih videla, nisva vajena. Je pa res zdaj tole Dominika, je kar hribovita, veliko zavetja. Delfin nama je všel očitno. Tole greva še na motor, teh nekaj mil. Tamle mislim, da bomo mogla pa kar že kakšno krešavo narediti. Bo spet tam okoli 25 vozlo, 30 vetra do Martinika. Mava pa tam 35 nautičnih mil do Martinika še. Kuhinje, tu pa so veliki. Si pa baby, ne? Tega, ki piska. Midva nazaj proti Martiniku šibava. Tle že kar malo bolj piha, tako da smo kar malo skrajšala. Ni nujno, da na polno letiva. Malo pa par urc zdaj čez. Kar sva prišla, vulkan je v oblaku, piha 25 vozlov. Še malo, pa sva v zavetju toka.
know you'll never fly with the broken wing. Truth be told, I try the same damn thing. Let's watch the spinning blade to the ceiling fan. Let's count the running sheep. Come on in, take my hand. Vsak dan naj opere zdaj dež, tako da malo že počasi ga zdaj dovolj. Jadrnica ni več slana. Danes smo za prepluči 15 milj in so nazaj v Le Marinu, potem pa morajo pripraviti jadrnico za najin odhod v Slovenijo za nekaj časa. Zdaj gremo mimo Diamond Rocka, to je tamle, tako kot na Hrvaškem, ena jabolka, mimo nje in potem v Le Marina. Spet malo pada, dolgi valovi, veliko trave je, zadaj pa cela zaplata te trave. Po nekaj mesecih so se vrnila nazaj v Le Marin. Natalija je vsa srečna, da bo zdaj malo konc teh valov vetra. No, veter je še zmeren, valov ne bo več pred odhodom domov, tako da še na 14 dni bo uživala na teh plažah okoliških. Zdaj gremo pa noter med temi bojami. Tu je Saint-Anne, kjer so se prvič prijavila. Zdaj gremo pa tukaj noter pred Marino, kjer bova sidrala. Potem pa se za naju prične delo, posel. Čiščenje, priprava za domov. Končno smo tukaj. Čist presrečno, da smo prispela. No, tlele pred nama je pa Walter Tršak, kot Slovencev. Tako da smo zdaj dve jadrnice, ena za drugo tukaj v Le Marinu. Zdaj pa grejo na kopno, najdete eno skladišče. Medva so sidrana pred Le Marinom, tukaj sva srečala tudi še enega našega slovenskega jadralca, Walterja Tršaka. Evo je pred nama sidran, tole je njegov Rasti iz Kapoverdskih otokov. Evo, smo se malo podružili. Walter bo pol nadaljeval proti Rtohornu, medva pa počas domov. In od spredaj ima jadrnico. Zdaj bomo pa nekaj dni tukaj skupaj, imamo se malo za pomen. Tako da, evo, tako da, to je to. Pri nas se je začela tropska sezona, glede na to, da na vsake pol ure pada dež. Ravno želva je bila tukaj od zunaj. Natalija je naredila pa skuto iz kisenega mleka. Liza je probava, zdaj malo želvi več. Samo palo. Ja, se. Zdaj mi se. Daš? Če preživim. Dobro. Mi smo še danes v Marino preveriti za najino bojo, pa kako je da bo potem tukaj pustila v petek. Malo še nekaj dni, da spakirava, pobrala bo vsa jadra dol, sprejku od celice, se pravi, da bo čim manj na palubi. Jaz smo pa šli tlele malo na kapitanijo še vprašati, oziroma na recepcijo. So pa tlele videli, kako popravljajo krmilo na katamaranu. Eno veliko vrečo jo napihnejo in zdaj lebdi katamaran v zraku. Evo, se sneje krmilo, pa bodo zrisali. Zanimivo. Še nisem videl pri nas. Tegale so pa kar dobro rokani, tlele od spredaj, so zaleteli. Tako da je premc poškodovan, tle so stranije pa kar luknja noter. Bi medva tole zrihtala, če nama dajo. Še me kaj presenet.
Ne vem, kaj je to, ali je jadrnica ali kaj je. Nek bolit. Ne vem, kaj bi si mislil, ampak če bi bilo kaj dobrega, po moje bi bilo več tega kot jadrnic. Tako da bom ostal kar na jadrnici. Zdaj greva tlele malo po pomolih, čim bolj tamle na ven. Malo gledava, kje so boje, kako so vezani. Drugače tle je 1000 plovil na bojih in v marini, tako da če bo za te vse v redu, zdaj v sezoni hurikanov bo menda tudi za najmo. Sicer bo šla še en štrik nov kupiti za vsak slučaj. Tudi kaj tazga se najde zapuščenega, tukaj v marini. Me zanima, kdo plača privez. Skratka, da se pripravljava počasno odhod, bo malo nehalo pihati, bo spnela jadra dol, jih pospravimo. Gumenjak bova tudi noter dala, izvenkrvni motor, celice, tako da bova bodo potem v soboto, ko greva na avtobus pa na letališče, kar ti prišli iskati iz marine z gumenjakom in najo tle pripeljali na pomol. Takole pa verigo požre. Zato sem jaz tudi menjal in mava nova, mislim skoraj nova. 3 leta je stara, mislim da. Pač imajo pa takole veliko povezane bokobrane, zato da ke piha pa skače, recimo takrat, ko je bolj tako, recimo neurje, da jih ne dvigne, da ostanejo na mestu. Imajo vsi tako vezane bokobrane. Spodaj pa trubom čez, še med sabo povezane. Med od tega naboji ne bova naredila, ampak drugače tole v marini, to je kar pametno tole. Ameriška vojska. To je pa od naše. Tole nama je drugač dal sos polanec, preživljeni v naravi, da so tole uporabljala čez Atlantik, ki ne moreš glih kuhati, pa je dobro. Mislim, noter je spakirano. In pokazal. Malo nama je še ostalo stvari, tole bomo dala Walterju, da bo imel za pot proti Braziliji, pa proti Antarktiki dol. Se bo mogoče spomnil naju. V francoski Polineziji se pa itak spet srečamo. Ne? Tako da, evo, nama je še malo salam ostalo, tako malo en kos srne, bo skuhal Walter golaž. Tale smo malo te vojaške hrane, ki imava kar velike od sos polanca, tako da še enkrat njemu hvala, ki je v bistvu tudi malo Walterju zraven dal. Tako da se bomo pol čez nekaj mesecev, čez eno leto spet nekje srečali. Sidra sem kar dol vzel, da sem tam štrikne, drne ob rob, 25 kg. Dženova sva že na sidru, na sidru dol vzela. Danes večer bova še tele celice po sprehu podrla. Tale srednja celica pa ta so prišraufane bom pustil. Pa glavno jadro bova še dol dala. Tint bom samo lopatice dol vzel. In nimbus vijak pa je komplet dol. Ne bo tle vrtil brez veze. Drugač pa te dva štrika sta že od prej. Ne zgledata glih slaba, tako da sem jih kar pustil, pa še te imajo cev gor plastično, tako da se lepo ne pretrgajo. Zraven sem dal še enega debelejšega, mislim, da je okoli 30 tale štrik, da sem kar privezal, še na stran bom dal enega. Zdaj pa noter sem gledal, sem šel prej z masko pogledat verigo, pa to zgleda dokaj novo, se pravi, poraščene sem pač to, kar je noter, tako da po moje, ne vem, veriga po moje stara ni več kot kakšno leto, mogoče 2, ne vem. Zdaj, če sem mogoče prav razumel, se prav marinero rekel, da jih vsako leto menjajo. Koliko je res, ne vem, koliko sem prav razumel. Skratka, tale bo tim je ostal naslednje 3 mesece, dokler se ne vrneva. Midva se pripravlja za domov, jutri zjutraj odhajava. Danes so veliko zone pospravila. Sidro sem dol vzel.
zato ker je tam od spredi, tam, ko so vrvi, se režejo po robu sidra, pa itak, tako da ni težave nimbus odšraufati, pa ga spravim lepo noter. V glavno, snela sva, mi nisem dal že včeraj dol, sprehod sva dol vzela, bum sem spustil dol, sem jo fajn fiksiral, 3 celice ostanejo gor. Malo jih bom še pregledal, pa še malo prevezal, če bo treba. Snela sva dženovo dol, sva je lepo zložila, pa pospravila noter, tudi že včeraj. Danes sva pa komplet snela z lazy bagom. Vse snela dol vozičke pa to. Tako da nisva nič, ne bova nič zlagala, glavno jadro pa mogel bi potem vse razšraufati, pobrati ulečitve ven. Glede na to, da imamo prostor, bova samo lepo po jadrnici po dolgem po tleh lepo dala, pa počakala te 3 mesece. Spakirala sva, imava samo eno prtljago za domov, tako da imamo eno veliko torbo stvari, pa še vsak svoj ruzaček. Veliko nimava možnosti nesti domov. Letela bova do Pariza, potem pa greva naprej z avtobusom. Takole pred odhodom poskrbiva še za baterije, to kar imava. Tole je Iridium Go. Bom še napolnil, da bo polna baterija. Že nisem uporabljal kar nekaj mesecev. Tako da bom dal napolniti, da bo še za naslednje 3 mesece v redu. Bova verjetno na Pacifiku spet uporabljala. Cel dan pripravljava za najin odhod. Ura je 5 do 10 zvečer. Malo je reflektor jamborni, tako da še čistva, da se bodo zjutraj posušilo vse skupaj, da posprava potem noter. Se je kar nabralo mazanije od spodaj na gumenjaku. Medva se odpravljava domov. Valter je prišel po naju, so ga prosila, če naj zapelje do obale, ker sva pospravila svoj gumenjak pa motor. Prevezana sva, snela sva vse dol, tako da sva v bistvu jadrnica čist prazna zunaj. Puščamo, Valter naj rešil na koncu. Valter še ni odšel, ampak bo odšel, da se pripravlja, v ponedeljek odide. Ja, nič, hvala Valter. Se vidimo na uni strani luže. Oziroma ne luže, kopnega. Na drugi luži. Ej, hvala ti. Svet je majhen. Ja. Ajde. Jav se kaj, ne? Itak, vidva tudi. Čau. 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 Sva na avtobusu, dobri 2 evra je karta, ni draga, 18 km je. Zapuščava Le Marin. Zadnje minute loviva, malo bolj poletela. Najin avion. To je to. Fajn je, ki je 8 zvečer zdaj, priletiva v Francijo pa 10 pa 10.